Snemanje za poroko Matjaža Nemca, tajnika predsednika vlade in manekenke Irine Osipenko, je bilo med fotografi izredno veliko. Mladoporočenca pa sta se odločila, da na poroki konec junija na Zemonu ne bo armade paparacov, temveč sta fotografije, ki jih je posnel Aljoša Videtič, profesionalni fotograf, ki je pretežno delal v tujini, tako rekoč prodala eni izmed slovenskih revij. Denarja za to pa nista prejela sama, temveč sta ga porabila v dobrodelne namene. V obliki novih igral, vlaka, sta ga podarila vrtcu v Biljah. Matjaž je namreč sam obiskoval vrtec v Biljah, ki je le streljaj od Morogovnika, doma priznanega, a žal pokojnega kiparja njegovega Nemca, Matjaževega očeta. Ob slovesnem prevzemu nove pridobitve so otroci vrtca pripravili prijeten program, udeležila pa sta se ga tudi donatorja Irina in Matjaž.